Sako drugo leto se odpravimo mi, dijaki in dijakinje celoške vzgojiteljske šole BAFEP, v Slovenijo, v Fieso. V tem tednu si ogledamo nekaj znamenitosti Slovenije in imamo razne športne in kulturne dejavnosti. Tudi letos, konec junija, se podamo z našo profesorico na pot. Kot zmeraj bomo predni, disciplinirani in pozorni. In seveda velja, da je tudi na tej šolski prireditvi strogo prepovedan alkohol. To je moj pet, to je moja postelja. Ja. Ne, to je iskabila. Na, vod? Naš. Iskabila. Na, oda? Dobro. O, moja hvala. Moraš niti malo empomvos kšejce, da skitjo nit. Kje pa imaš alkohol? V ruksaku. Skrimo ga, kot vedno. Že vem kam. Ste že tukaj, sedite se, pridite. Ja, lepo ste zrihtane, deklice. In fant tudi. Na, hvala lepa. Zdaj pa programa, ne? Gremo v Piran si ogledat mesto in malo kulture. V muzej. Vigenic museum. Na. Ja, treba je. Malo kulture in izobrazbe. Handy stran, sem rekla. Ma, vim gefengen. Na, mislim, da je to Vivaldi. Na, što je Giuseppe Tartini. Ja, še dobro. Kak pa ti to veš? Ja, tukaj piše. Ja, in tu je rojstna hiša in v ta muzej zdaj gremo. Na, ma gospa profesorca, gremo še na sladoled prej. No, če vsi želite tako, da gremo najprej na sladoled, pa naj vam bo. Ker je Nikla zvedel, da je to Giuseppe Tartini. Boah, endlich WLAN! Hey! Minutko in dve, se dobimo tam pri rojstni hiši Tatini. A ste razumeli vsi? Ja. Ja, ok, potem pa že gremo. Ne, posudimo. Falls wir noch genug Zeit haben oder so. Okay, dann passt. Das
Boah, ich muss aufs Klo. Ja, dann sagst du ja, aber wie heißt das auf Slowenisch? Boah, keine Ahnung, du googeln. Mal, das hätte man gleich wissen können. Es ist nicht so schwer. Oh. Ah, Entschuldigung, hier, Lu. Lu, ist da. Hola, chicas! ¿Cómo estás? Na? Lu, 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 Lu. Corinna, Lu. Lucia, Lu, Lucia, Corinna, Lucia, Lu. Drei. Du bist da. Nachschließ mal, Ju. Kannst du bei Professor in Zapri, bitte? Keine. Nachschließ mal Corinna in Lucia. Dusta! Damn! Aber es nicht die Fackel! Biani! Jutre Sutter, er braucht mich! Ja, tot! Konsequenzen mora ja bitte! Da können wir Wiki in die Worte. Ja, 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 der coole. Ja, Fiesta! Fiesta, Fiesta! Tudi leto smo bili na enotedenski ekskurziji v Fiesi. Vsi pedagoški cilji so bili doseženi, ves kulturni program je bil izveden. Dijaki in dijakinje so bili zelo pridni in so se naučili veliko novega. In kot zmeraj velja, da. Kaj se je še dogajalo in zgodilo v Fiesti, v Fiesi, naj ostane tudi v Fiesi.